dan in lepo pozdravljeni, spoštovani gostje, v imenu Eko civilne inicijative Slovenije na podelitvi priznanj Štafete Semen 2013. Najprej naj povabim vse, ki boste sodelovali na okrogli mizi, da se nam pridružite tule v tem krogu. Pa še gospoda Vita Klinca, prosim, glede na to, da bo imel prvi svoj pozdravni govor, da pride bližje. Prosim, Vito. Torej, tema današnje okrogle mize bo, ali znamo preživeti oziroma živeti semeni, znanjem in delom, ampak, kot sem že rekla, najprej pozdravni govor našega gostitelja, Vita Klinca iz društva Navita. Izvolite. Ja, lep pozdrav vsem. Moram reči, da sem presenečen, da mi je danes dana prva beseda in sem tudi vesel, da smo se v takem številu skupaj zbrali. Kot veste, v bistvu štafeta Semen že ima tradicijo. Večkrat smo se skupaj srečali na to temo in prav vesel sem, da vas danes tudi vidim stare obraze oziroma obraze, ki sem spoznal skozi štafeto Semen, ta dogodek, ki ga organizira Eko civilna inicijativa, katere pobudnik je gospa Irena Rotar. Jaz kaj več ne bi govoril. Jaz upam, da se še večkrat srečamo na tem mestu in pri teh aktivnostih in to poslanstvo, ki nam ga daja, da je štafeta Semen tudi prenašamo na druga področja in da premenitimo med sabo, kot dobijo. Hvala lepa. K besedi vabim tudi podžupana, gospoda Marka Laznika. Hvala lepa. Bom samo na kratko pozdravil v imenu občine Žalec. Danes imamo obzune čudovit dan, me kar nekak spomnil na tiste kadre iz filma Cvetje v jeseni. Najprej bi rad pohvalil in čestital vse, ki se ukvarjajo s temi projekti, kajti v tej časih tranzicije prevečkrat pozabljamo in prevečkrat se ne zavedamo, odkot izhajamo, kdo smo in kaj so naše korenine, ampak v tej goni za materializmom enostavno in teh s temi meščanskimi vrednotami, ki jih imamo v sebi, enostavno pozabljamo na to, da tisto, kar nam dodaja vrednost, je poreklo. In če bomo ocenili, znali delati stvari, ki imajo pri nas tu, v naših domačih krajih, poreklo in naše lastno znanje, potem nam bo uspelo. In potem se bomo tudi iz raznih kriznih trenutkov lahko izvili. Tisti, ki se tega zavedajo, tisti so že korak pred nami. Pri nas smo žal pač bili tukaj v tranziciji, da smo preveč hodili v Interšpare in razne podobne trgovine in pozabljali na to, da na samo oskrbo, na to, da lahko sami veliko pridelamo in da si lahko sami praktično smo lahko, da je to dodana vrednost in vredna tudi nekaj več. Jaz bi še enkrat pohvalil organizatorje in bi vam zaželel danes prav lep dan. Hvala lepa tudi vam, gospod Laznik, za te razmišljujoče besede. Še enega gostitelja sicer pričakujemo iz krajevne skupnosti Galicija, gospoda Jožeta Krulca, ki je službeno zadržan in se nam pridruži malce kasneje. Zdaj le še zahvala našemu Ivu Gajšku, ki bo danes poskrbel, da bomo vsi dobro slišni in vmes še za nekaj lepe glasbe. Tudi Ivo je sicer velik ljubitelj narave, živi v sožitju z njo, je tudi ljubiteljski kmet, pa igra v ansamblu Kozjanski zvon in seveda podpira vso to dejavnost Eko civilne inicijative. Zdaj pa naš motorček, Irena Rotar, tudi ti vabljena, da poveš nekaj besed za uvod. Hvala. Lepo pozdravljeni. Oj!
Gosti jare, bodi mlad, pomlajen, bodi močan, Slovenec, Slovenka, kjerkoli si. To je tvoj temelj, tvoja osnova, od tu izhajaš. In tega, spoštovani gostje, se vsi, ki smo tukaj, zavedamo. Veliko jih je še pa zunaj, kateremu moramo biti mi povod in svetla luč, da se tega zaveda če dalje več ljudi. Kajti časi, ki prihajajo, so tisti, ki nas bodo ohranili ali pogubili. Vse je od nas. Usoda vseh nas Slovencev je v naših rokah. Nas Slovencev. Mi, ki sejemo semena, semena rastlin, semena sadnih dreves, semena znanja, semena znanja, semena sodelovanja. Vse to je v nas. Ali bomo znali, ali bomo znali sodelovati, ali bomo znali vso to znanje, ki ga je v naših inštitucijah, ogromno ga je. Imamo samo eno težavo. Težko pride med ljudi, med navadne ljudi. In tukaj moram jaz res z vso hvaležnostjo vsem vam, ki sodelujete, vsem vzgojiteljicam, ki prenašajo in učiteljim na mladi rod, vsa ta znanja res je skrca zahvaliti. Nikdaj se nisem mislila, da bo to postalo celo gibanje v Sloveniji, da se bojo okoli mene zbrali taki ljudi, ki podobno mislijo in da bomo skupaj dejansko zagnali vso to samooskrbo, ki je v krogih stroke, se pravi, imamo genske banke, imamo vse to, ampak niso znali spraviti med ljudi. In lahko rečemo, da nam je za podporo medijev to uspelo. In tukaj je najpomembnejše to, poglejte, vsi ti ljudje, ki delate, ki delujete v inštitucijah, v šolah, v vrtcah, delate nekaj več. Ne tisto, kar vam narekuje stroka, ne tisto, kar je napisano v pravilih, ne tisto, kar so vaše delovne naloge. Naredite nekaj več, zato ker čutite, ker veste, ker znate, ker zmorete, ker veste, da je vaše poslanstvo tukaj, da naredite še nekaj za koga drugega. In dejansko je tudi sodelno pridružil predsednik krajevne skupnosti, ki zna povedati kar eno tretjino krajevne skupnosti, da dela skoraj brezplačno, tudi kar na hitro pove, Jože, kako to delaš. Dobar dan, sem skupaj, jaz se pravičujem za mudo, pa se veste, kak so službene obveznosti. Torej, lepo pozdravljam vsi skupaj v krajevni skupnosti Galicija, kar veliko je znanih obrazov, torej, ker se že večkrat tukaj srečujemo. Torej, ja, delati treba, pa gre, pa dobra volja mora biti zraven, pa je še bolj lažje. Torej, to tudi vsi vi tak delate in bolj kaj iz tega rata, seveda to najbolje ve tudi Irena, kako to zgleda. Dejstvo je pa, da se stvari kljub temu, da mogoče na prvi moment ne kaže tema tako, da bo kaj boljše, ali pa ko smo polni tistih občutiti, zdaj pa bo šlo, pa nič ne gre. Ampak gledajte, na daljši rok se zadeve premikajo. Pred lansko leto smo tukaj govorili, gospa iz Slovenske Bistrice, mislim, da ne, rekla, kako Slovenski Bistrici, torej vrtci to hrano domačo, lokalno pač uporabljajo. Mi smo v Žalcu polni energije, nekaj ne da gospod Podžupan, ne da bomo pa spremenili vse na hitar, pa nič ni šlo, ampak moramo povedati, malo prej si pa slišal, da pa zdaj tudi v šolah v občini Žalec že, torej so z lokalnimi pridelovalci tudi z našega območja, torej že sklepajo pogodbe, torej tudi najbrž ta direktiva ministrstva, ki je prišla prejšnji teden k temu pripomore, ampak to je to, kar se vsi skupaj borimo, torej en kamenček mozaiko, zagotovo bo drugo leto še bolje. Torej, tak nekako potekajo stvari tudi v krajevni skupnosti, pa vse so tam, kjer pač pozitivno razmišljamo in torej, kar naprej tako, pa zagotovo bo uspeli. Pa hvala za besedo. Jaz se zahvaljujem vsem gostom. Z velikim veseljem lahko povemo kratek rezime te štafete letošnje. Lahko rečemo, da v lanskem letu smo zasejali malo seme. Vsa tista semena so tako kot vsako seme, ki ga daš, požene ogromno semen, ki se lahko odločimo, ga pojemo ali ga posadimo naprej in bo še več semen. Dejstvo je, da smo uspeli navezati z stroko povezovanje. Naša prizadevanja podpira ministrstvo za kmetijstvo in okolje, z strokovnjaki kmetijskega inštituta, iz fitosanitarne službe, Fanči Berbih, ki je motor za slovensko pridelavo semen. Tudi za drugo leto se še pogovarjamo za semenarno Ljubljano, s tem, da vam želim povedati, da samo za tista semena, ki dejansko so predelana v Sloveniji.
Ker če se predeluje na Kitajskem, ljubljanski motovilec ni več ljubljanski in mi bomo to, kar govorimo, delamo in ravno zaradi tega moj veliki podpornik Vito Klinc, ne, ko se vse drugo ustvari, je vedno prav. Najprej naredimo, potem pa bomo pokazali in ne prej govoriti. Ne. No, in zato, ker sem zdaj to, jaz pač v Boga, ne, smo dejansko naredili poligon sonaravnih vrtov, ki si ga imamo šli polo gledati. To pa je prišlo iz nuje zaradi tega, ker nekateri ljudje, oziroma zelo veliko ljudje, ne ve, kakšne načine so naravne pridelave hrane imamo. Ekološko, biodinamično, permakulturno, imamo tudi seveda miroljubno in tako naprej. Se pravi, in zaradi tega imamo mi primerjavo, narejeno na 60 kvadratnih metrov, kako pridelati hrano, bo povedala potem Loreta. V glavnem, na majhnem sistemu hočemo prikazati, da se da preživeti. Tudi v, na balkonih se da marsikaj pridelati in tako naprej. Imamo pa en velik, velik problem, ne? Vsi ti, ki ste danes tukaj zbrani, ste tako posebni ljudje, tako odprti. Vsak je biser, vsak je zaklad. Mi v Sloveniji dejansko se znamo premalj ceniti, ne? In zaradi tega bomo danes na štafeti Sumen za kratko predstaviti o treh stavkih, petih, desetih, vsak povedal, kar dela, kaj je njegovo poslanstvo, ki vidi rešitev in možni kar od kraja. Najprej pa seveda, se vsi strinjate z mano, da smo odvisni od razuma, se strinjate z mano. Vsak se. Od svoje srčne dobrote, od svojih rok in nog, od medsebojnega sodelovanja. Ste vsi za to, da sodelujete, potem bomo najprej sodelovali. Stanite, prosim. Odvisni smo od svojega razuma, damo desno roko na čelo, levo na srce. Odvisni smo od svojih rok, od svojih nog, od medsebojnega sodelovanja in od vsega, kar nas obdaja. In sedaj se obrnemo k prvemu sosedu, mu podamo desno roko, ga pogledamo v oči in mu rečemo pogumno in strajno naprej v sodelovanju s teboj. V redu, zdaj pa gremo delati. Ljubezna je zelo fajna, samo če je zraven. Naš tonski mojster bo podal vsakem mikrofon in bo vsak povedal, kaj dela, mi gremo delati. Zato, ker je čas najpomembnejša vrednota, bo to potekalo malce drugače, kot smo drugačno vajeni. Se pravi, vsak pove v parih besedah, kaj dela, kje naša moderatorka, kdo je, naša moderatorka bo to povezovala, kje vidi izhod, to bo povedala vse naša moderatorka. Tisti, ki ste se prijavili v štafeto, se mi bote dobili seveda mimo grede še diplome, a ne, na koncu bo potem skupinska slika. Kajti vse se da še nekako narediti, ne? Čas je pa tista vrednota, ki ga je čedalje manj. In vsi tisti, ki sodelujemo v štafeti Semen, vemo, da je čas za samo skrbo in za lepšo prihodnost, če ne bomo nič naredili čedalje manj. Zato bomo delali na hitro. Lepo se imejte, dobrodošli, hvala vsem, ki ste prišli, hvala Vito, hvala krajevna skupnost občine Žalec, hvala mediji, kajti brez vas svet ne ve, da sploh kaj počnemo in da je to tako daleč prišlo, so zaslužni predvsem mediji. Moram pa povedati, da je sedaj še 56. novinar v Sloveniji, ki podpira te stvari, ki jih imamo evidentirane, kajti tudi medije ne treba povedati, da ni enostavno, kajti rodniška politika, vemo, kako časa se financira in vsi tisti, ki to spravljajo življenje, spravljajo po vinkih, in zato je to še kako pomembno, tako da za vse medije jaz mislim, da je velik aplaz. Tako torej, čudovit dan je v čudovitem kraju in da bomo užili še malo narave in sonca in poligon vrtov, se kar lotimo akcije. Morda, Ivana, začnemo kar tule, ko na drugi strani, na sprotni smeri urinega kazalca, dobro? Vsak torej pove, odkot je,
kaj že dela v tej smeri in kakšne so razmišljanja za naprej. Dobar dan, Alicija Lonosa-Mikalčič, sem vodja projektov na skupnosti višjih strokovnih šol Republike Slovenije. Leto sem nekako stopila v stik z gospo Irino Rotar preko integralne zavljenje in prve mednarodne konference, ki je bila organizirana v Mariboru in Napru. Mislim, da niti mesec dni, ali točno mesec dni nazaj. Spoznali smo se v državni noči prav tukaj, ko smo pripeljali, dejansko sem pripeljala ustanovitelje integralne zelene ekonomije. To je bil nekako moj prvi stik, prvi dan. Zatem je, moram reči, da me je prevzelo. Mislim, da višje strokovne šole, ki so v 40% svojega kurikuluma zavezane k praksi, imajo veliko možnost, da tukaj naredijo veliko, da povežejo to, kar je že Irina rekla, da je zelo težko povezati dejansko življenje in prakso z teorijo. Predvsem pa cenim to, kar nam je takrat tukaj Irina pokazala, in sicer povezavo, medgeneracijsko povezavo, ker to je tisto, kar se mi zdi, da najbolj manjka. Starejša generacija, pardon, če sem vas takoj poimenovala, imate ogromno znanje, ogromno izkušnje, lokalne. Tukaj v šolah imamo teoretično znanje. Najboljša je povezava med obima. In to je tisto, kar se je tukaj začelo delati že od malih nog, in to je tisto, kar ciljimo. In upam, da bomo delali naprej. Hvala. Moje ime je Jelka Šuštar-Bozlič, prihajam iz Kmetijskega inštituta Slovenije. Ena od stvari, s katero se ukvarjam, oziroma se ukvarjamo, je rastlinska genska banka. Na tem področju z Ireno sodelujemo zdaj že več kot eno leto, se mi zdi. Tako da, kaj pri nas, tudi vam te dala, kogar zanima, smo letos, smo tudi nekaj naredili, smo eno majhno publikacijo izdali, tako da boste videli, kaj je genska banka in kaj hranimo v tej genski banki. Genska banka na Kmetijskem inštitutu je ena od štirih inštitucij, ki hranijo pretežno, najbolj bi se hranil avtohton, domač, semenski in oziroma sadilni material rastlinskih vrst, ker ta je najpomembnejši, tega ne najdemo nikjer drugje. Zrastel je skozi, bomo rekli, stoletja v Sloveniji, prilagojene na naše razmere, in ga uporabljamo in za sajenje, in za, bom rekla, za direktno sajenje, se pravi uporabo kot starih avtohtonih sort, ali pa tudi v žlahtnenju novih sort, se pravi predstavlja nam en od virov za nove sorte, recimo kmetijskih rastlin, se pravi pomen tega materiala je velik. Hranimo, kot sem rekla, pri nas na inštitutu od zelenjarnic do sadnih rastlin, vinske trte, krompirja, pa seveda seme. No? In zbrano je pa bilo to, največji del je bil zbran v 80-ih, 90-ih letih prejšnjega stoletja in to ravno na način, žal pokojna dr. Mihaela Črne je animirala šole po vsej Sloveniji, pospeševalno službo, osnovne srednje šole, otroci, dijaki in vsi so pač prinesli seme na inštitut in kjer ga pravzaprav mi hranimo. Tako da to je, če na kratko, povem in jaz se pa s tem ukvarjam že tudi zdaj, že dolga leta, včasih še v Žalcu, zdaj pa tukaj na Kmetijskem inštitutu Slovenije. Tole so semena, ki so prišla po 22. aprilu še na naslov Društva Lolita Ecofest. Se pravi, šole vrtce stojoči niso prenehali zbirati in pošiljati semena v času akcije, se pravi, od 21. marca, dneva pomladi, do 22. aprila, dneva zemlje. Pošiljali so še enkrat, pa še enkrat pošiljajo. In mi vam jih z veseljem predajamo, da je bo današnji morda še kakšno novo vrsto ohranili in potem nam je vrnili nazaj. Kajti to, kar si mi prizadevamo, je malce drugače od vas. Ne? Veste, da mi smo nevladna organizacija in smo kritični. Mi nismo za to, zato ste vi, da hranite semena v Ljubljani, na Poljskem, a kje jih hranite, ne? Kje? Se
se pravi na Poljskem in še na Slovaškem, ne, pa kje še? Pa na Češkem. To, kar si pa mi želimo, je pa to, da so semena pri ljudeh in da rastejo. In to šteje. Moje ime je pa Fanči Berbih, sem vodja seminarske hiše Marant. Smo mikroseminarska hiša, ki se ukvarja s pridelavo ekoloških semen na slovenskih kmetijah. Jasno, poudarek je na slovenskih sortah in ker smo mi začeli s pridelavo pri nas, smo morali že na samem začetku 4 sorte upisati v sortno listo, da smo sploh lahko v bistvu jih začeli predelovati. Med drugim je danes tukaj tudi naš česen Anka, ki izvira iz Bele krajine in je letos že v pridelavi, semenski pridelavi bil na 3 kmetijah. To je ta, ja. V naslednjem letu imamo v planu še opis oziroma stopiti v postopek pisa sortno listo še 3 fižole, ki jih imamo tudi namen dati že v naslednjem letu v pridelavo in ki so pa zdaj šli skozi tisto testiranje, mora biti, da se lahko sorta nekak sploh gre v ta postopek, potem gre na kmetijski inštitut, da to še oni pregledajo v roku 3 let in na to pač pride na sortno listo. Medtem upam, da nam bo Vida Smidar nam pravo, oziroma ne vem že, kako je zdaj ta nov ime, da nam bo dovolila, da bomo tudi testno že dal seme v prodaju oziroma na poskušino na naše kmetije po celi Sloveniji, da se bo pač zadeva tudi v praksi preskusila, če je res tako dobro kot tam, odkoder izvira. Namreč imamo to nekaj iz Prginskega kota, nekaj imamo iz Vrsnega. Glavno so zelo zanimive sorte, že stare več kot 100 let. Tako da delamo predvsem na slovenskih sortah, tudi recimo čebulo belokranko smo, do leto smo imeli samo semeno, letos imamo tudi čebulček in v naslednjem letu bomo tudi ptujsko rdečo šli semenit, tako da imamo že izvorni material in vse zadeve speljane tako, da pravzaprav je lahko samo še v pridelavo. Tako z leta v leto širimo naš spektr semen, ker, kot sem rekla, mi smo zelo majhna seminarska hiša, v 7 letih, koliko obstajamo, smo uspeli predelati 60 različnih sort na 13 let. Pozdravljeni, sem Toni Slobošnjak. Zdaj, upam, da sem danes dovolil biti malenko zbor živka. Kot prvo, ja, predstavnik te uprave za varno hrano, veterinarstvo je... Ministrstvo za kmetijstvo in okolje, kaj naglas poveš? Okolje je krovna, ja, ampak ker smo se kot direktorat za varno hrano razpadli, smo postavili pač uprava za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin. Jaz sem prišel iz direktorata za varno hrano, kjer sem prej delal čel na krmi, potem kontaminanti v hrani. Zdaj pa par mesec že delam pač na semenu, kot tista osnova. Osnovna naloga, ki naj bi jo upravljal, je pač neka pot med kmetijskim inštitutom in gospod Fanči. Tako da je pisal v osnovi primarno delam na avtoktonih tradicionalnih, kaj pisam kaj pojmenujem, kako nadalje pokrajnevalne in vrtičkarske sorte. Pa za potrebe zvajati držaja, kot bomo pa ministrstvo, so pa avtoktone, tradicionalne in tako dalje domače sorte. Kaj delam? V bistvu problem, ki ga gospod Fanči izpostavlja vpis, spremljamo vlogo, vsaka je pač nova potencijalna sorta. Kot prvo, vloga mora biti poslana na ministrstvo, kjer jo nadalje forwardiramo na
kmetijski inštitut, hkrati zberemo vzorce in je sorta v nekem postopku vpisa. V tem času, dokler je v postopku vpisa, odgovor je, da obstaja tudi možnost sorta srpi, trži. Ta primer sem imel leto z gospod Ljudmilo Mehkorjen, ki je mesto dala okoli 10 različkarskih sort, gre za paradajze in papriko. Tako da, ker je hotla pač biti na trgu, malo probleme imela z inšpektori, sem jim na podlagi pomagal s pomočjo obrazce in pomagal naknadno izdelano odločbo, ki omogoča trženje tudi v tem času, ki je postopka v trženju. Tako da, ja. Potem pa vsak tisti, ki se ukvarja, ki hoče zdaj tržiti, sama izmenjava semen je vzeta in je svobodna. Ko pa ti hočeš biti na trgu, stvara najregulirana, tako da pač mora biti vpisani tudi pod dobavitelji semenskega materiala. Postopek je dosti nastaven, stroškov tukaj samih ni, stvari ne. Tako da, to je na grobo. Zdaj, to je druga stvar. Nekega ekološkega kroška, dosti mlada zadeva, najne šoli iz Ljubljane, kjer je pač nekaj iniciativa staršo prišla, kajti počinil se. To so pa skupaj delal po drugi strani, se nekako vodil, zgradimo, kakaj je gumila ste grede, pol v kolcovnem stilu, permakulturnem. Tako da sejali smo že semena, mislim, da se nekdo dorazno ne odbijo dinamiko pred morja, tako da smo na njih nekaj, sem mislim, da jih še ni danes. Neka stara sorta od mojih dedov, pradedov, tako. Nekaj še dobite, ker imamo kar nekaj glasov. To je to na kratko. Ja, jaz sem že se predstavil oziroma par besed povedal. Sem pobudnik pa ustanovitelj in tudi predsednik društva La Vita. V bistvu narava, odnosi med ljudmi in med živalmi so odgovorni za to, da je društvo La Vita nastalo. V bistvu to je tudi tisto, kar najo je z Ireno povezalo in dejansko v zadnjih letih nekako to poslanstvo tudi udejanjamo na tak način, da ne samo, da govorimo, ampak da tudi konkretno med ljudmi damo to izkušnjo, to vedenje, to znanje, ki ga vsi v sebi imamo, da se da narediti, da zmoremo in da vsako dejanje štejemo, da šteje, če temu tako rečem. In tudi na ta način smo se tega lotili in mislim, da s pomočjo vseh vas, novinarjev in tistih, ki ste pristopili k nam na našo pot, to udejanjamo in zato tudi danes tukaj taka energija in mislim, da ko se bomo šli, jo bomo nosili v srcu. Lepo, evo, hvala. Ne bo predolg, pridružite se nam delavnicah, na predavanjih, na vseh tih aktivnostih, ki v okviru društva izvajamo, vedno bomo veseli vsakega, ki pride in ki tudi med nas prinese svoje znanje, svoje izkušnje in ga poskušamo potem tudi prenesti na ostale. Tudi hvala res vsem, da se tukaj srečujemo in skupaj dejanjamo to, kar delamo danes. Ja. Moje ime pa je Tatjana Žgan-Kmeljo, prihajam pa iz osnovne šole, z ene sosednjih šol tukaj, ne, in na tak način smo se tudi, seveda, meni se zdi to čisto logično in bi bilo zelo narobe, če ne bi bili povezani z vami, ker pač upravljate eno tako plemenito poslanstvo, ki je pomembno za preživetje cele nacije, pravzaprav, ne, ker se praktično vsa bodočnost je v semeno sedanjosti, mi tam zajamemo nekje populacijo od 6. do 14. 15. leta. V šolskem prostoru seveda je mnogo, mnogo veliko in še več plasti, včasih se je kar težko odločiti, katera dejavnost je najbolj pomembna, pa prav gotovo so vse zelo pomembne, takrat smo, ko smo lačni, je pomembno, da imamo kuharice, da nam skuhajo, seveda pa vse, kar dajo v lonec, prihaja nekje enkrat od enih semen. Takrat, ko imamo športni dan, pa je dobro, da smo v dobri kondiciji. In tako poskušamo delovati in prav vsem plastem, vsem dejavnostim posvečati pozornost.
nekje razvodno eno šolo, ki ima kar tri različna področja, ena čisto podeželska, bolj že v hribih, potem ena vaška in ena, tako kot je rekel spoštovani gospod podžupan, meščanska, katero zahajajo pač otroci z meščanske vzgoje, včasih tudi malo meščanske, to nažalost, ne, in zato poskušamo tudi, ja, to je še največji problem, najlažje to nekako počnemo na onih dveh šolah, tam tudi ni tako velike potrebe po kakšnem vrtu, ker to te vzglede imajo pač te mladi doma, čeprav je tudi to pomembno, da jih nekako osveščimo in ozavestimo, kako od semena potem stvar pride na krožnik, ne, cela ta pot, da se zavedajo, da je pomembno, kaj jemo, ker to, kar jemo, to v končni fazi smo in to, kar dihamo in to, kar pijemo, to je to poslanstvo, ta vzgojna in izobraževalna pot, ki pa gresta tukaj zelo z roko v roki in kar po dvosmerni železnici vzgoja in izobraževanje, to je pomembno v teh osnovnošolskih klopeh. Nadaljujemo seveda to, kar bo potem gospa povedala v vrtcu, kjer morda na nek način, se včasih je to izgovor, pa ne sme biti, da v vrtcu to laže, ker nimajo programov, pa ne vem kaj, testov, pa vsega. Pa vse se da in vse se zmore in nobeno javno naročilo in noben učni načrt ne more preprečiti, da učitelji ne teh osnovnih vrednot otrokom privzgajati, da vedo, da je pomembno, da je zemlja tista, ki nam daje. Seveda so številni formalni projekti, eko, pa zdrava šola, pa ne vem kaj vse, pa vendar je učitelj, pa tudi tisti, ki vodi šolo, tisti, ki mora za svojim vzgledom in energijo in pozornostjo pač voditi stvari tako, da imajo kar največjo korist seveda učenci. Se zahvaljujem tukaj tudi gospe Rotar, ki je svoj dragoceni čas, prosti čas in sem prepričana, da na katerokoli šolo vas povabijo, ga je kar nekaj z nami podedila in zato smo nadgradili in obogatili naš vzgojno izobraževalni proces in se priporočam še za naprej. Na centralni šoli, to je mestna šola, smo uredili permakulturne gradice, na eni podružničnih imamo zeliščni vrt, na eni pa samo sadni vrt, ampak drugo pa je, da se tudi formalno učimo o pomenih semen, vse nekaj je tudi v učnih načrtih, pa vendar. Hvala. Dobar dan, jaz sem Tatjana Cvjer, novi tednik Radio Celje, kako ta EcoFest, mislim, da spremljam od prvih začetkov, ko smo se tamle, ne, v gasilskem domu dobili. Mislim, da je poslanstvo medija nekako v tem smislu, da osvešča ljudi o pomenu zdrave hrane, o pridelavi doma, v zdravem okolju, če se gledam. Za marsikom od vas sem tudi pogovor že naredila, pač trudimo se po svojih močeh te stvari prezentirati bralcem in poslušalcem in bom počela to verjetno tudi v prihodnje, ker me osebno tudi ta stvar zanima. Hvala lepa. Kot ste videli, sem se jaz tukaj vsedil samega vrtega, ker sem zamudil, tako da bom rekel samo tako naprej. No in tudi jaz sem že svojih 5 minut izkoristil in sem se že predstavil, tako da bom tudi dal mikrofon na prekvar. Dobro. Jaz sem pa zelo upala, da bo ta mikrofon šel najprej v drugo, pa v tretjo, četrto, pa peto vrsto in da bomo mi na koncu, ker bi potem imela popolnejšo sliko o tem, kaj se tukaj dogaja, vendar to, torej, ker je bilo do tukaj povedano, že tudi veliko reče. Mogoče veste, da se osebno 25 let že zauzemamo v Sloveniji za širjenje biološko-dinamične metode dela s zemljo in vso živo naravo pomeni z rastlinami in živalmi v cilju, da služi najvišjemu v tej živi naravi, namreč človeku in sicer na poti njegovega razvoja, ki nikakor ni končan. Jaz sem živela v Nemčiji in to metodo sem tam srečala in ko sem gledala, kako poteka razvoj v Sloveniji, mi je bilo enostavno neuzdržno predstavljati si, da se bo naša pokrajina
tako uničila, kot se uničuje na razvitem zahodu, kjer je vsako leto manj prostora za naravo in človeka, vsako leto več prostora za avtoceste in gospodarstvo, ker človeka seveda ne osreči. Jaz sem se odločila in radikalno spremenila svoje življenje v želji, torej, da najodličnejšo so naravno metodo, biološko-dinamično, ki v svetu živi že 89 let, v puščavah Avstralije in Egipta dokazuje svojo fantastično odličnost, dokazuje jo v tem, da je zemlja, če delaš z njo, iz leta v leto boljša, da kmet lahko svoje rastline seje iz leta v leto, da so živali zdrave in lahko spet ohranjamo, torej kljub temu, da kmet pač moderno in veliko pridela tudi živali, ohranjamo sorte, ki so tisočletja tudi nam pomagale, da smo nekdo postali, da imamo plodno zemljo. Ja. In da dajo človeku, ja, ne le fizično zdravje, to namreč ni vse. Mi se zelo motimo, če pojem zdravje reduciramo na zdravje fizičnega telesa. Fizično telo je tempelj, v katerem se človek uresničuje. Ta duša in duh, kar človek v bistvu je, potrebuje nujno suport, ki ga predstavlja izključno in samo zdrava hrana, po kriterijih ne le ekološke, temveč biološko-dinamične kvalitete. Torej, moje prizadevanje, postala sem kmetica, jaz sem že 20 let kmetica, ja, in vse te stvari torej odblizu poznam, drugače sem prevajalka pa ekonomist, ne, in ne zagovarjam česarkoli. Svoje življenje sem radikalno spremenila in pravim, da je ta del mojega življenja, ko sem se vrnila na zemljo in počas spoznavala te skrivnosti, ki jih življenje pač človeku tako rekoč ponuja, da je to lepši del mojega življenja. Sem rekla, pravzaprav, zato se splača truditi. In dolgo časa je trajalo, torej, da se je našlo, korej rečem, nekaj odprtih, zrelih duš, ki so me podprle. Mi smo začeli na moji kmetiji, ki je 15 hektarov velika, pospravljati ceno skoso in samokoljnico, si morate predstavljati. Kriza, ne? Ampak danes imamo v Sloveniji 15 društev za biološko-dinamično gospodarjenje, danes imamo svojega predstavnika v kmetijsko-gozdarski zbornici. Stvar se širi in to me seveda zelo veseli. Zelo me pa veseli seveda, da se na široko stvari prebujajo, da se dogajajo stvari, ki preprosto se v tem času, jaz pravim, rasula, uničenje narave, rasula človeške kulture, splošne dekadence, vsega, kar je dosežek naših, kako naj rečem, prednikov, ja. Da se dogaja nekaj tako kot to, kar se dogaja pri Ireni in kar se dogaja, mogoče ne tako intenzivno, ampak tle v opogumljajočih začetkih v vsakem od vas. Ko se namreč človek kot za ta planet odgovorno bitje enostavno prebudi na dejstvih, ki bolijo in se postavi preprosto z darovi, ki so mu zaston dani, mi si moramo to zavestiti. Ja. Zaston smo dobili svoje oči in ušesa in srce in razum in roke in noge. Nič nismo plačali. Mi se s temi darovi prebujamo in preprosto delamo, kar je potrebno. Zato, da bo bodočnost človeka vredna. Jaz sem neizmerno srečna, da se nekaj takega dogaja. In verjamem, da imamo Slovenci tukaj pravzaprav, ne samo v Evropi, ampak v svetu, ja, res eno posebno vlogo. In v bistvu pri tem se potrjuje, ker je meni en človek, za katerega mislim, da je v svojem razvoju eone pred menoj, to so obdobja, ki v tisočih letih ne moreš meriti, ne, rekel, ja, narodi imajo svoje darove. Nemc, en sam razum, super organizator, disciplina, ne vem kaj. Rus, ena duša, ki jo razvije, ne vem kam vse. Ampak to ni dovolj za bodočnost. Za bodočnost potrebujemo mi tri darove v enem človeku. Bistar um, odprto srce in pridne roke. Prav, jaz poznam en narod, ki to ima. Vi imate bodočnost in to, če mor sem danes priča, je dokaz, da je to res, da to ni bila fantazija.
za jogurt se mi je. Jaz vsaka od vas posebej objamem, moje bratje, moje sestre. Mi bomo zmogli vse težave, ki tukaj so. Absolutno. Sam tako je treba naprej. Ne vprašati, da sem zato plačan, kdo me je poklical. Preprosto iz tega, kar mi srce narekuje, da sem v bodočnosti dolžan. Ne naprej uničenja, ampak življenje graditi. In poskušati temu stoje delati iz preteklosti, ker so neverjetna znanja spravljena, v bodočnost. Ker to, kar mi pošiljamo danes otroke, posebno starši iz mest, je hudo. Je hudo. Ni nobenega pravega znanja več. Odtujenost od narave je totalna. Od avtomobilov, od frižiderjev se ne da živeti. Živeti se da od zdrave zemlje in od rastrin. Ja, tako je. Bravo. Ej, hvala vam, srca res. Hvala, gospa Meta Vrhunc. Zdaj pa kar nadaljujemo. Sem Loreta Vlahovič, vodim klub Gaja. Nač poznate ali pa tudi ne, zakaj klub Gaja, kako klub Gaja. Že ustanovitelj in lastnik je pred 20 leti razmišljal, kaj je osnova nekega dobrega projekta, osnova za pridelavo zdrave hrane, to je med drugim tudi znanje. Nekje se začne pri znanju, torej Gaja se pogovarja s prenosom znanja, s predavanji, delavnicami. Verjetno vam je pa veliko bolj znana kot v naši reviji, v kateri prenašamo te informacije. V sodelovanju pa z organizatorji tukaj, seveda nam je veselje, da lahko delamo z roko v roki in smo se podali tudi v praktično pot dokazovanja tega, kar pišemo. Torej, imamo Gajen ekološki vrt, kjer na 60 kvadratih pridelujemo zelenjavo. Dokazujemo, da se naravi prijazno na enostaven način, da pridelati zelenjavo za vsak danjo uporabo na tej majhni površini. V naslednjem letu, seveda, vsa ta zelenjava je oskrbovana z ekološkimi izdelki, sadike so iz ekoloških semen, ali iz semen, ali pa iz vzgojene iz sadik, ekološki in obdelovano v bistvu samo mehanično. V ta namen so potekale letos vsak petek, tretji petek v mesecu predavanja, delavnice. Eni so se odeleževali redno, drugi so prišli samo občasno potrditi svoje znanje, se nekaj novega naučiti in s tem ustvarili krasen vrtiček in ogromno pridelka, kar je možno tudi malo na fotografijah videti. Naslednje naš projekt je pa, da na tej lokaciji, na poligonu sonaralnih vrtov, postavimo tudi Gajin ekološki sadovnjak, torej oskrba bo na podoben način ekološki izdelki za oskrbo. Tudi sadike bomo poskušali tako dobiti avtoktone sorte in na ta način dokazovati, da se da naravi prijazno tudi predelovati. V naslednji sezoni imamo tudi v sodelovanju z Lavito tudi dogovor, da izpeljemo seminar, kdor se želi naučiti od začetka do konca, dejansko od samih osnov, kako sploh začeti vrtnariti, kako zasnovati vrtiček, kako kolobariti, kako v bistvu zrisati kulture, izmenjevati jih med sabo, kako priti tudi do semena, potem sledišč, pač vse faze, kar so pri tem vrtnarjenju, vse lahko na tem seminarju potem nauči. Tako da nam je veselje, da lahko z roko v roki tukaj na praktičnem načinu dokazujemo, da to ne samo pišemo, ampak tudi nekaj znamo. Hvala, zato ker če sedim, vas ne vidim, oziroma ne vidim vaših očk, ne vidim vašega odziva. Sem Ivana Leskovar, prihajam iz vrtca Slovenska Bistrica. V temle prostoru sem imela že čast biti skoraj z večino vas iz tega prostora in tako kot je že predhodnica pred mano povedala, kot da pridem sem domov, kot da vse že poznam.
Pravzaprav smo si tako blizu in seveda smo si blizu tudi zaradi tega, ker nam je vsem vrednota, da skrbimo za našo bodočnost, ki ima seme v preteklosti. V vrtcu v Slovenski Bistrici si že na praktičnem načinu, seveda tako, da povabimo kmete k sodelovanju, že izmenujemo ne samo semena, ampak tudi že pridelke. Naši kmetje nas oskrbujejo v toliki meri, kolikor zmorejo, seveda pa je daleč od tega, kar si pravzaprav mi želimo. To je v zelo majhnem procentu in se mi zdi, da je potrebno z temi okoliškimi kmeti vzpostaviti eno zaupanje, da bodo vedeli, da smo mi tisti, ki bomo iz leta v leto pobirali to, kar bodo oni pridelali. Mi pravzaprav že naprej vemo, kaj potrebujemo, zato je pomembno, da seveda tudi vedo, kaj lahko posejejo in kaj nas zanima. Na tak način imamo zdaj že 4 takšne dobavitelje. Zdaj smo začeli z dobavo mleka in mlečnih izdelkov. Moram reči, da pa prosim pa na najtole ne gre, ven iz tega prostora včasih tudi kaj ni čisto po črki zakona. Ampak jaz mislim, da če nekaj delamo v dobro naših otrok, seveda mislim, da pač je tudi prav, da kdaj zatisnemo oči, tudi pred mogoče pred tudi seveda nekako s tem kažemo svojo resnost. Eno je, ko se greš nek projekt, drugo je pa, ko v resnici nekaj narediš za to. Mogoče samo, da povem, kaj se meni zdi z tega vidika, kaj lahko prispevam k temu, da bo ne samo štafeta za semen, ampak sogibanje, zato ker to ni samo to, da se izmenjamo štafeta, ampak mislim, da zatem je tako široka filozofija od tega slovenstva, ki ga Irina poudarja, do tega te ljubezni, državljanske odgovornosti, pripadnosti in vse to, kar pač naj bi nekdo, ki živi v tem prostoru, imel dano že v najzgodnejšem obdobju, to pa je v tistem obdobju, ko so otroci v vrtcu. Ker takrat se gradi temelj osebnosti in če tako majhnem otroku pokažeš, da je vreden, da je lahko ponosen na to, kar je, da je za okolico najdragocenejši, potem mislim, da se bomo izognili vsemu temu, kar pač smo priča zdaj, ko prižgemo televizijo, pa čim manj jo prižigamo, ker se lahko izognemo tem kritičnim ali pa kriznim časom na tak način, da delaš na svojem področju maksimalno to, kar zmoreš in znaš. In če delaš na tak način, potem ti ne bo prvič nič težko, ne boš pričakoval plačila in te ne bo bolelo, da ti nisi med tistimi dobitniki nekih, kako naj rečem, zastojnskih stvari, ne? Ampak da veš, da za vse, kar vložiš, seveda dobiš plačilo, če pa ne boš vložil, pa tega plačila ne bo. Na tak način tudi delujemo v odnosu do otrok in zato imamo na naših vrtcih, na igriščih vrtcev, permakulturne ali pa kakršnekoli drugačne vrtove, ki jih skupaj otroci obdelujejo, zato, da bodo vedeli, da če se želiš posladkati z jagodo ali jabolko ali če želiš nekaj preizkusiti, potem moraš najprej nekaj vložiti. Brez nič ni nič. In če pogledamo, da smo preveč potrošniško naravnani, lahko ob tem vzgajamo tudi naše starše. Menim, da otroci niso potrošniško naravnani. Če boste otroka vprašali, kaj je zdravo, vam bo povedal, kaj je zdravo. Ampak kaj pa dobi doma, mislim, da smo tukaj poklicani za to, da vzgajamo tudi starše. Vzgajamo tudi stare starše, ki seveda imajo stik z našimi otroki. Zdaj pa mogoče samo, sem že preveč, ne,
Ampak samo to bi vam rada povedala, dve knjignici ste že pred časom videli, imamo Vodnik po pokrajini pod Pohorjem, zdaj smo pa izdali, pa bi mogoče malo dvignil tole knjigico, samo čisto malo, da povem, katera je tale knjiga, kjer otroci plešejo na prvi platnici. Je nastala zdaj skupaj z našimi vzgojiteljicami in sicer so to ustvarjalne igre iz dediščine. Že prvi dve knjigici nekako nakazujeta Vodnik po pokrajini pod Pohorjem bolj to, kako v naravi najdemo vse, kar se želimo naučiti za bodočnost. V tej knjigi smo pa nekako želeli, da so naši otroci skozi igre, ki so jih oblikovali vzgojiteljice, igrajo to besednost dediščino. Ker se ne smemo izogniti temu, da pogledamo, kje so naše korenine. Če korenin nimamo, je lahko, ne vem kako, čudovito deblo, ampak nima pa obstoja, ne more stati ravno. In jaz verjamem, da naši otroci, ko odhajajo, niso pripravljeni samo za šolo, ampak se mi zdi, da so pripravljeni seveda za življenje. Tako da imamo tukaj tudi en tak dokaz. Zakaj pa je to pomembno, da se lahko vzgojiteljice na tak način izrazijo? Zato, ker če bo vzgojiteljica v sebi čutila možnost, da je ustvarjalna, da je inovativna in da se njeno delo jemlje resno in da se na tak način tudi predstavi, poznala iz slehernega otroka potegniti to, kar je njemu dano, z tem, ko se je rodil v nekem okolju, nekim staršem in seveda, da ga bo spodbujala, da bo skozi lastno aktivnost naredil to, kar največ zna in največ zmore. Jaz sem srečna, da lahko z vami delim moje misli in verjamem, da to ni zadnje srečanje. Veselim se vsega tega, kar nas čaka in si v resnici prizadevam, da bi vsak na svojem področju, kjerkoli je, gledal na to, kaj lahko naredim, ne kaj lahko dobim. Hvala lepa. Prvemu krogu se jaz zahvaljujem, ampak imamo veliko težavo. Ne znamo se pohvaliti, ne? Naša Ivana je z tem, da je 1200 otrok, ki jih imajo vrtec v Slovenska Bistrca, spodbudila 4000 ljudi in za kurblava, če rečemo po domače, ne, tam cirka 30 kmetov, da so postali dobavitelji. Ne. Bravo. Naša spoštovana Loreta, 5 let nam že sledi, tudi ko ni lahko, ko mora opravičevati ekonomske rezultate, ki jih včasih ni, ne, ampak vztraja pogumno. Se pravi, kako na 60 kvadratnih metrih predelati hrano za 4 člansko družino, sedaj bomo dokazali, da se da tudi sadje predelati. Ali jaz sem po profesiji ekonomist, srce me boli, ko moramo orehe iz Čila uvažati, pa iz Argentine uvažati, pa ni treba nič delati, samo posaditi, počakati 5-6 let, pa bo plato dol, ne? In me proje si, in to bomo dokazali naslednje leto, ne Loreta? Naša spoštovana mati, Meta Vrhunc, če Mete ne bi bilo, tega razsvetljenstva v Sloveniji sigurno ne bi bilo in s tem dejansko sistem za upom stav za temi besedami, zato res naši Meti, da je ustrajala, ko jih še še bi razumel, res še enkrat velik aplavz. Matjaž Anžur, zgodovinar, ekonomist, politolog, 4 jezike govori, kaj pa je danes pomembno? Danes je pomembno to, da je kuha pivo z zelišči, ki ga bote potem probali v zakuski, da vodi neki civilno inicijativo Dolenska, da si prizadeva kot zgodovinar povedati, da Slovenci nismo hlapci,
da je še obstaja druga zgodovina Slovenije in če se mi ne bomo zavedli, slovenstva se ga nihče ne bo. Če bomo prodali vsak košček zemlje tujcem, da bodo gor postavili Hoferje, Lidle in tako naprej, če ne bomo kupovali slovenskega blaga, kdo ga bo kupoval? Če bomo imeli mi službe, če bomo kupovali češko pivo? Bomo imeli mi naši kmeti komu prodajati mleko, če bomo kupovali francoski sir, posoda je v naših rokah in tega se moramo zavedati in to Matjaž tudi skozi knjige, ki jih piše, skozi to, kar dela, s tem, da se zdaj pregovarja z ministrstvom za kmetijstvo kot koordinator nevladnih organizacij, ukvarja v življenje in to obšteje. Vsako dejanje. Gospa Tatjana je povedala, ni pa povedala gospa ravnateljica, ne, da ima tudi 1200 otrok, ne, in da tudi dejansko dela je sred konjinih če, nobene proste površine imajo tam v sredi žalske šole lepo avlo, ne, tam, ko je sam beton, so vedno bil perno kulturno gradico, ne. Naš kolega, tam je, naš poštovani kolega iz Žalca, vedno in vse posod prisoten, vedno v medijih in vedno znova nas popira. Potem imamo še, znači Zelena Ogrička, ki je revolucionar, napiše članke take, da rečemo gate trga. Pomagaj se sam. Kajti, nismo tisti, ki moramo povedati ljudem, kaj je prav in kaj ne. Naša spoštovana Majda. Naša Majda bo potem povedala sama, hrani prvo slovensko semlje konoplje, že 18 let, dejmo jo aplavz. Industrijske konoplje, ki je bo dala v Kmetijskom inštitutu in čuvajte kozenico oka. Kaj se pravi, imamo tudi Majdo Klement Zokan, ki je zdaj smo spodbudilo lanskem letu, če ne vete, ne, dejansko preko Eko civilne inicijative, da Majda vodi tisto zadevo, da se je posajalo 65 hektarov konoplje več, da se bo v Savinjski dolini že začel konopljene steblo odkupovati, da je desna žetev konoplje, kajti želimo spodbuditi, kajti samo skrbo se neha pri semenih in hrani. To, kar dela nas poštovanje tamle kamerman Škorjanc, ne, ki bote probali potem tudi konopljeno olje, si kupil hladno stiskalnico za olje, in bomo imeli cel krog otok. In vam povem, v Savinjski dolini smo imeli tekstilno tovarno Prebold, mi smo dolo tekstilno Polzela. Vse smo imeli, vse nam bojo vzeli, ampak to bo naredil gospodarstvo, mi ga moramo. Poglejte, če ne bomo mi poskrbeli za delovna mesta, ne bo nihče. Ampak kje se začne? V nas. Začne se pri tem, da smo posijali po konopljo, s tem, da je Majda tamle stiska, s tem, da tamle gospod stiska olje, s tem, da bomo naredili moko, s tem, da bomo kupili steblo, s tem, da bomo imeli slovensko konopljo, kar Majda čuje, in samo s sodelovanjem lahko nekaj uspemo. In to šteje, pogledajte, vsak izmed nas naredi košček, vsak zna nekaj, vsi znamo vse. Nas poštovani čvanj. Naš poštovani čvan ima sok, ga bote tudi potem probali. Pred 5 letom smo imeli dobrote Slovenije, ni šlo pa ni šlo, smo ustrajali, 3-krat popadali, zdaj smo vse ustrajali, pogledajte, kak sok bote videli. Ustraja, ima že 2 otroka, sok je enkrat. Naš poštovani kolega Vili dela ekološki humus tam gor na Pohorju, evo, ima konje, da otroce uči jahat, ima kmečki zoološki vrt, vse to dela na Rogli, ede. Vse to šta je, pogledajte, ne znamo se pohvaliti, dejmo se pohvaliti. Dejmo se pohvaliti v krajini skupnosti Galicija, teroristično društvo in krajino skupnost Galicija so podarili 100 sadnih dreves. Pogledajte, posadili smo tu enega krčolo, podelili smo jih 100, Ko sem šla v šolu v Trje, so otroci povedali, da se morajo domaši starši kupiti tistemu otroku, ki še ni dobil drevesa. In potem imamo zdaj čez 200 dreves, ne? Jože, hvala! Dajmo mu vam hvala! No in sedaj bo zdaj pozvala naša, da ne bom jaz vodila, ne? Naša Edita Vrtec Trje. Ajde.
Ja, Vrtec Trje je tule pripravil lepo razstavo, tako kot vsak mesec za EcoFest v Zeleni dvorani, si jo lahko ogledate. Sicer pa je tule z nami tudi predstavnica Vrtca Trje, pa bo povedala, kaj vse tam počnejo otroci in seveda tudi vzgojiteljice. Dobar dan, jaz bom kar brez govorila, ker sem dovolj glasna. V bistvu jaz sem Sanka Pečnik, prihajam iz Vrtca Trje. Mi spadamo pod vrtce Žalec, vrtce občine Žalec, enota Trje. Mi v bistvu že 3 leta sodelujemo z Ekovci, tako jih jaz imenujem. In sicer, kot je že gospa rekla, v bistvu vsak mesec pripravimo razstavo iz naravnih materialov in nekako skušamo te izdelke se ozirati na glede na vsebino vaših predavanj in vaših dejavnosti, ki potekajo. Potem sodelovali smo tudi, začeli smo sodelovati tudi pri izmerjavanju štefeta semen in pa v letošnjem spomladanskem času smo tudi na našem dvorišču si uredili tudi permakulturni vrt. In sicer smo povabili sodelovanju turistično društvo, potem tudi gospa Irena je bila zraven in pa povabili smo k sodelovanju tudi stare starše, tako da smo dali tudi poudarek na medgeneracijsko sodelovanje in pri tem se poslužili tudi znanja starejših, ki ga okrog tega veliko imajo. Moram reči, da so se stari starši tega z velikim veseljem odzvali. Imamo veliko, imamo kmečko področje in še doma imajo babice resnično avtoktona stara semena in v bistvu smo potem posejali in posadili, kar smo pač dobili. No in s temi semeni smo potem sodelovali tudi na štafeti semen. V bistvu z to dejavnostjo želimo še naprej nadaljevati. Otroci že nekaj prinesemo tudi od doma, ker v bistvu tudi imajo doma po večini vrtove, tudi njive so iz kmetij, ampak nekako te dejavnosti, ki jih potem še mi izvajamo, so jim pa nekako še podarijo, še rajši sodelujejo. Mogoče bi za zaključek sam povedala eno izkušnjo, ki smo jo ravno tem tednu imeli. V bistvu bil je svetovni dan hrane, 16. oktober, in v bistvu vsako leto tudi na ta dan naredimo sadno-zelenjavne kroške, kotičke, ponudimo domačo sadje, domačo zelenjavo. In v bistvu smo v torek izkuhali iz domačih jabolk kompot. Tako da so otroci lupili, rezali in sodelovali. Skupaj smo vnesli v kuhinjo in ga tam so kuharce skuhale in smo ga imeli potem prikusilo. In moram povedati, da so ga pojedli in popili do zadnje kapljice. Če je pa kompot, kaj povem, ne vem, vse tudi je dober, ampak takrat pa ostaja. Da, v bistvu glede na to, da so sodelovali pri dejavnosti, da so videli, kako se kompot skuha, kako se potem najprej pripravi in skuha in je to zelo veliko doživetje za stvari. Glavnim, želimo še naprej sodelovati, mogoče še bomo kaj razširili, ampak zaenkrat toliko. Hvala lepa. Hvala lepa, zdaj pa če bi morda še kdo od gostov, od vas obiskovalcev, kaj dodal v zvezi s tem, potem ste vabljeni, da na kratko poveste. Potem nas čaka še podelitev priznanj za štafeto semen 2013, pa zakuska seveda, tako da vabljeni ste tudi na to in potem še Gajin ekološki vrt, delavnica ob 4 in ob 5 še ogled poligona sonaravne. Bi kdo rad še kaj dodal morda? Tamle nekje je mikrofon brežični. Dobro.
Dober dan, jaz sem Radmila Mihovič, predsednica Združenja brezposelnih Slovenije. Ker se ne znate sami pohvaliti, vas bom kar jaz. Res prijetno sem presenečena nad vsem tem, kar že počnete in bi bila vesela, da se to počne povsod po celi Sloveniji. Vaš koncept je izvira iz zdravega življenja, spodbujanje učnih programov in vsega. Naš prioritetni koncept, seveda vas bomo rabili za pomoč, je pa zaposlovanje. Brezposelni ne samo, da so brez denarja, ampak so tudi bolniki. Nekdo, ki je 2 leti ali več brezposelen, se ga loti depresija, živi v brezdelju in brez upu. In to je ljudem, ki delajo po 20-30 let in potem zgubijo službo, najhujši udarec. Tudi tista socialna pomoč ni toliko vredna, kot tisto, kar si človek lahko pridela sam z rokami. Eden od člankov v časopisu je bil, da je delo na zemlji najboljši antidepresiv. To smo, letos smo šele ustanovljeni, 24. maja smo dobili odločbo, tako da je to naša prva sezona. Delamo predvsem na tem, da se reveže, predvsem tudi iz blokov, spravi nazaj k zemlji, ne samo zaradi hrane, ampak tudi, da se s tem zdravijo. Psihično in fizično. Zahvalila se bi, tle le ni nobenega od naših donatorjev, ampak se verjamem, da še bojo. Po celi Sloveniji so se našli kmetje, ki so ostareli in ne morajo svojih njih več sami obdelovati. Zemljo so nam dali v brezplačno uporabo. To je slučajno se zgodilo enkrat novembra, lansko leto, potem so pa sledili še drugi. Potem imamo druge donatorje, to so dediči, ki recimo živijo v Ljubljani, pa imajo, ne vem, hektar ali pa par hektarjev zemlje, pa Ptuju ali pa Ormožu ali pa kjerkoli in so dali brezposelnim v Ormožu, da to obdelujejo. Letos smo pridelali toliko za lastno uporabo. To se pravi, da nekaj ozimnic je. Ne bom govorila o številkah, ker številke niso velike, smo res prva sezona, ampak ne nadaljujemo s tem. Hvala za vaše sodelovanje in prosim vas za pomoč, da jo bomo rabili, predvsem pa v znanju. Imate veliko izkušenj. Biodinamiko beremo, torej, da je problem meščanov vse bolj v tej smeri. Nesmisel, nimajo svojega smisla, depresije so odtujenost od narave je smrt in tam že namenoma, torej, tudi socialne službe, tudi država, enostavno, kmetije dajo na razpolago v terapevtske namene. To je terapija, tam v glavnem vključujejo še šolo obvezne otroke, a ne? Ampak to, da ste se vi lotili tako na široko, moj poklon, smer štima, mojo podporo sigurno imate in jaz vse druge vabam. Tako je treba. Jaz bi dodala še samo to, kar sem prej rekla o lokalno pridelani hrani. Mogoče je potrebno samo to poudariti, da tisti denar, ki ga starši plačujejo za vrtec, in seveda tudi občine ostaja v lokalnem okolju. Poleg tega se pa seveda odpirajo nova delovna mesta, tudi za to gre. Zato se mi zdi, da je zelo pomembno se zavedati te širine, te lokalno pridelane hrane. Mislim, da je mogoče
problem v Sloveniji ta, da nas je stroka zelo prepričala, da imamo grozno veliko področji, ki pravzaprav za obdelavo niso, ki so pretežka. Ampak če se Švici splača obdelovati Švico, če se Avstriji splača obdelovati Avstrijo in naprimer južna področja Nemčije, ki so tudi zelo gorata, ne? Ja. In tam kmetje lahko preživijo, zagotovo, lejte, ni zemlje, na kateri se ne bi dal pridelati izvrstne hrane in tiste na pobočjih je še boljša. Ja. Pogumno to je. Sedaj se nam je pridružila tudi Marija Ana Kolman. Marija Ana Kolman je gospa pisateljica, pol leta na leto preživi v Sibiriji, povezana je z naravo, z šamani, znanje ekonomije, šamanstva, vsega, kar je nas obdaja, odejanja v življenju. In prav gotovo ima ona svojo misel in svoje vedenje in svoj izziv o tem, da nam bo povedala, kako lahko se meni, znanjem in delom preživimo, kaj ti tega je videla že mnogo. Izvolj, Ana. Ker gre dejansko zaradi oddaljenosti od civilizacije, živijo tako, da se preživijo sami. Vzrok je pravzaprav zelo enostavno. So v popolni harmoniji z naravo. In to spoštovanje do narave, spoštovanje narave, jim ne le omogoča preživetje, ampak jih pravzaprav oddaljuje od vseh problemov, s katerimi se mi soočamo, ko smo izgubili to povezavo. Jaz bi mogoče samo eno misel vam na kratko predstavila, ki me je pravzaprav prepričala v to, da je življenje lahko zelo enostavno, čeprav se ga znamo bolj zelo zakomplicirano. Altajci pri, verjetno vsi veste, ki je Altaj, ne, področje Južne Sibirije z zelo težkimi življenjskimi pogoji, ker je to višina, mraz, ampak kljub vsemu ljudje si pridelajo tam popolnoma vse, kar potrebujejo sami. Vodi jih pravzaprav zelo preprosto načelo, nekako tri zapovedi, ki jih upoštevajo v svojem vsakdanjem življenju in ki jih izražajo z vsakim svojim dejanjem in mislijo. Te tri zapovedi, lahko jih imenujemo tudi Božje zapovedi, pravijo, da je pri vsakem dejanju potrebno imeti smisel, pravi čas, izbrati pravi čas in imeti pravo mero. Torej, pri smislu je potrebno upoštevati, da vsako naše dejanje naj bo vodeno z pozitivnim namenom, z dobro delovanjem v dobro. Vsakemu dejanju je potrebno najti pravi čas, torej ne prehitevati in ne zamujati. In vsakemu dejanju je potrebno dati tudi pravo mero. Hvala, Marija Ana. Sedaj bo naša Jadita vodila naprej. Mi smo sedaj podelili, prosim, da se vsak zame seme. Sabo, ne? Mi se skozi pogovarjamo o hrani, pa smo pozabili hrano razdeliti, ne? Tako da to se kar dogaja, ne? Mi imamo še predznanja za podeliti in to, kar bi še pa radi povedali, je pa tudi to, da smo uspeli, se pravi, za drugo leto, že planiramo aktivnosti malce prej, bomo povezali, povabili k sodelovanju s stroko, politiko, če bo kaj podprla, donirala semena šolam, povabili, to kar pa za veseljem povem pa je to, da bomo v okviru društva Lavita, sodelovanja Gaje in z biodinamiki še naprej delali te delavnice, nudili mentorstvo,
za, se pravi, iz konvencionalnega, seveda najprej ekološki vrt. Z klubom Gaja smo se dogovorili, da bodo dali brezplačno štefilko in svetovanje na področju ekološke pridelave hrane, tako da bodo suportirali to štafeto semen, kajti vidimo, da je vse premalo uporabnega znanja, tako kot smo že povedali, in to vas prosim vse sodelujoče, da probamo čim več znanja, ki ga imamo, spraviti v življenje. Mi v okviru društva Lavita, v okviru Ekocov, se bomo trudili osveščati javnost in da se bo čim več dobrega tudi podejanjali in da imamo čim več hrane, kajti ne smemo si dovoliti, da bomo od vsega odvisni od sveta, kajti če 3 dni ne bo elektrike, vidimo, kje smo, ne? Da ne govorimo kaj drugega, ne? Kar izvolite, zdaj se pravno prej. Zdaj pa k podelitvi priznanj vrtec Kekec Grosupje. Je kdo tu? Meška Meh, Ljubica Donko, kar pripite bliže. Vrtec Škofja Loka, vrtec Ormož, enota Velika Nedelja, Nada Jelen, potem vrtec Jesenice, vrtec Ormož, vrtec Žalec. Kaj, vidite, že bilo. Ves, kaj se imamo v ljudi? Da bomo zrihtali, pomagaj si sam, ne, tako kot imamo, sedaj hrano. Potem, da bomo združili pare, da bomo tiste ženske, ki so brez v blokih same, dali tim kmečkim fantom, ki živijo same na kvartirah, ne. Potem imamo ideja, da bi nabil vse slovenski koncert, pa bi odkupili eno fabriko, ne, pa bi dal po 1 € vsak po telefonu na mize, pomagaj drugam, pa Afričanom bi pomagaj vsem, ne. In to so taki projekti, ko je tale naša edite kar izziva. Pa Ivo izziva, pa vse vi izzivate, tako da izzivo je veliko, pogumno izzivo na trofi. Hvala. Vsem se bomo ročim, hvala, vsem hvala vam. Zdaj pa slikanje.